Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Hobotnica. Boj za državna korita se stopnjuje, prepiri v koaliciji in znotraj koalicijskih strank se pa stopnjujejo. Pričakovati je, da se nam resno približujejo predčasne volitve, saj glede na zadnje poteze vlade od kadrovskih menjav do prisesavanja na državna sredstva, raznih odprtih pisem, blefiranja okoli zdravstvene reforme, so teme, ki nakazujejo na to, da nas čaka res vroča politična jesen. O teh temah bom govoril z mojim nocojšnjim gostjem, magistrom Andrejem Aplencem. Pozdravljeni. Dobar dan. Gospod Aplenc, vi ste res človek z zanimivim življenjem od Golega otoka. Izkusili ste Ameriko, vključili ste se v procese demokratizacije, poznate dobro ozadja. Dogaja se veliko, predvsem v zakulisju. Danes sledite še aktivno politiko. Veste, kaj se dogaja? O, seveda sledim. To me pač zanima. Ne? Ja. Predlagam, da začneva z prvim prispevkom, in sicer o vidnih predstavnikih socialdemokracije, nekoč LDS-a, ki so ustanovili nek zavod in takoj dobili posel državnega podjetja. Le 39 dni po razkritju namere vidnih članov stranke SD, da ustanavljajo inštitut, in 12 dni po razkritju njihovega prvega dogovorjenega posla z obubožanim državnim podjetjem Premogovnik Velenje, v katerem bi svetovali pri upokojevanju delavcev za kar 35 000 evrov, je omenjeni inštitut že zaprl svoja vrata. Razlog so bili številni negativni odzivi v sami stranki, ki so močno načeli razmerja v samem vrhu socialnih demokratov. Saj so bili med ustanovitelji inštituta njeni najvidnejši člani Tone Rob, Milan M. Cvikl, Patrik Vlačič, Uroš Javševec in Rado Bohinc mlajši. Rob se je o poslu s premogovnikom dogovarjal že jeseni, ko inštitut sploh še ni bil uradno ustanovljen. To pomeni, da je moral sodelavci že vnaprej vedeti, da bo dobil državni posel. Kljub odstopu od pogodbe pa bo inštitut obdržal prvo polovico plačenega posla v višini 18 000 evrov. Ob tem pa celoten vrh stranke SD, razen Janka Vebra, ničesar ne komentira, saj je večina njihovih vplivnežev vpletena v dogovorjeni posel. Pri tem naj bi se najbolj obremenjeval kar Uroš Javševec, ki velja za enega tistih, ki ustrajno rušijo predsednika socialnih demokratov Dejana Židana. Namesto njega pa želijo nastaviti evropsko poslanko Tanjo Fajon. Med bolj prizadetimi naj bi bil tudi pisec novega programa stranke in nekdani minister za promet v Pahorjevi vladi Patrik Vlačič. Gospod Aplenc, taka tipična zgodba slovenske tranzicije. Državno podjetje, ki je v velikih težavah, v zgubah, zmeraj je pa dovolj denarja za, recimo temu, prvorazredne, vemo, noter nekdanji predsednik vlade, generalni sekretar vlade, visoki funkcionarji socialdemokratov. Ja, to je res, to imate prav. To je tipična zgodba neuspele tranzicije. Že v preteklosti sem imel priliko, da sem videl nekaj takih primerov. In vedno je bila LDS, dokler je še obstajala, in potem pa socialdemokrati, socialdemokratska stranka, ki so se lepili na denar. In to v državnih podjetjih. Namreč, zdaj za svoj čas je imel holding slovenskih elektrarn, je imel denarni tok okoli 1 milijarde. Zdaj, če se pomislite, kaj pa je to 10 ali pa 20 ali pa 30 000, jer to se sploh ne pozna. In za posameznike, pa za eno skupino posameznikov, je pa to seveda zelo velik zaslužek. In jaz mislim, vem, da se je to dogaja zdaj že 25 ali 26 let. To je bilo edino krat v času prve Janševe vlade, to je bilo 4 do 8, ne, ko so bile te vezi kar zelo učinkovito v tistih področjih, ki sem jih jaz poznal, so bile presekane. Iz tega ta primer, kot smo rekla, je simptomatičen. Seveda gre za takih pogodb, nekaj smo jih v tej oddaji že razkrivali, od Telekoma, velikih državnih podjetjih, NLB.
potem je lažje razumeti, zakaj se slovenska levica, tako imenovana, zauzema za državna podjetja in odločno nasprotuje privatizaciji. Do zdaj je uspela praktično preprečiti vse poskuse privatizacije velikih podjetij. To je, imate popolnoma prav. Torej, po mojem mišljenju, če gledate v širšem svet bolj, torej evropskem ali pa še tudi z ameriškega vidika, posamezno državno podjetje niti ni tako huda propozicija. Recimo, ne, v Franciji imate več kot 70 nuklearnih elektrarn, ki so v 100% državni lasti. Ampak Francija je razvita demokracija. In nikdar ni bilo ni nobenih problemov, recimo ravno tudi v tej francoski elektroindustriji, z recimo nenadzorovanimi toki denarja in potem z kadrovanjem in tako naprej. Ne. Je še tudi nekaj primerov drugih, ne, kjer v ustaljenih demokratičnih pravnih razmerah lahko tudi eno državno podjetje spodobno funkcionira. Pri nas je pa to seveda nemogoče. Je to zato, ker nekdani komunisti, danes jim rečemo strici iz ozadja, še vedno obvladujejo to državo, ker nismo uspeli prekiniti z temi povezavami iz prejšnjega sistema? To je osnoven razlog, ja. Zato, ker politika je imela vedno vse, torej tu v prejšnjem režimu in tudi potem po osamosvojitvi, torej leva politika, ne, je imela izredno velike vplive v različnih panogah gospodarstva. Jaz malo vem, nekoliko od tega vem o elektroindustriji Slovenije. Ne. Viri denarja, ne, so, kot sem že rekel, lahko prav precejšnji, se jih pa da popolnoma neopazno spraviti skozi finančne bilance ali pa torej sploh poskusiti upravičiti na en utemeljen način, kakor je tole, torej zdaj ta afera s premogovnikom v Velenju, je bila sklenjena pogodba za svetovanje za to, kako ne bi se delavce odpuščali. Poleg tega se je bila pogodba sklenjena tudi z nekim tujim svetovalnim podjetjem za 1 milijon evrov. Dajte mi razložiti, poznate, kako korporacije deluje, velika podjetja. Je res potrebno najemati tuje firme za to, da odpuščaš delavce, ali ni to osnovna naloga, se pravi optimizacija stroškov, se temu nekako strokovno reče, osnovna naloga uprave. Potem podjetje ne potrebuje uprave, če nekdo drug za njih dela in jih to masno plačuješ. Torej, točno tako. Ne? Jaz torej menim, da je najemanje ene svetovalne družbe za odpuščanje, torej kako naj se delavcu odpušča, torej to bi bilo v zahodnem svetu smešno. Ne? Ima vsako podjetje, vsaka korporacija ima svoj personalni oddelek, ki se s tem, kadar je treba, ukvarja. In pri nas bi pa, če bi se kdo moral tukaj, po mojem, torej, angažirati ali pomešati, je ministrstvo za delo. Ne? Ker je treba te pač delavce, ki bodo in uslužbence, ki bodo odpuščeni, se jih je treba ali za socialno poskrbeti ali jih pa torej prešolati za kakšno drugo delo. Ne? Ne pa, torej jaz mislim, da to kaže na eni strani na očividno nesposobnost kadrovskega vodstva premogovnika, na drugi strani pa seveda tudi za eno politično uslugo. Ne? Namerno prilivanje denarja. Zanimivo je tudi to, to se zdaj v zadnjem času prihaja ven, nekako so postali brezsramni. Ne? Ti ljudje, Tone Rob, Cvikl, Javševec, to so vidni
politični predstavniki. Včasih se je to le nekako, so se poskušali skriti, zdaj pa si ustanovijo zavod, tako je pogodbo z državnim podjetjem in to je. In še to, morda, če to pogumdira, in voljivci to pogoltnejo, že trikrat zapored so to pogoltnili. Ja, sej, to je pravzaprav pravo vprašanje. No. Zdaj, seveda, ti gospodje, ki so ustanovili ta zavod, so že izvan min politike in domnevam, torej ne, da bi tukaj poskusil psihološko analizo, ampak njim je že vse eno. Imajo dovolj denarja, če ga bo še nekaj dobijo zraven, zelo lepo. Ne. Vprašanje pa je, zakaj, in to je res dobro vprašanje, zakaj volivci to tako tolerirajo, ne, brez kakšnega vidnega upora. Ali, mi smo imeli, kaj, nekaj let nazaj smo imeli tiste vstajnike, ne, vstajniki so, torej, to je bilo. To je bilo organizirano in plačano strani levice. To ja, organizirano in plačano, točno, ne. In so, no zdaj, najbrž ne mi ne bo o tem razpravljali, smo samo to povedali, da takrat so, kot veste, v Ljubljani nosili plakate vse v Hudo jamo in vse na Goli otok. To je bil, torej je bila tema vstajnica nas, še enkrat. Ne. Ja. Grozljivo, ta rep komunizma ja. Se vleče. Zanimivo, da je bil, nekako so ljudje kupili nov obraz Mira Cerarja, velikega etičnega, moralnega politika, ki bo rešil Slovenijo. Poglejmo še en prispevek, kako kadruje ta vlada, kakšne ljudi poskuša namestiti v državna podjetja ali pa v, konkretno v SDH, ki upravlja z večmilijardnim premoženjem. Potem, ko tudi koalicija ni bila enotna glede imenovanja Franca Žmavca in Željka Puliča v nadzorni svet SDH, na kar sta slednja odstopila, je državna denarnica še vedno brez dveh nadzornikov. To je toliko bolj nevarno, ker je na čelu SDH-ja neznanka Lidija Glavina, ki je prišla iz Italije in za to priložnost preuredila svoj življenjepis. Nadzorni svet, ki bi moral biti petčlanski, tako deluje le s tremi člani, Damjanom Beličem, Duškom Kosom in Barbaro Smolnikar. Je to vladi v interesu, glede na to, da je nadzorni svet SDH tisti, ki daje soglasje k prodaji NLB? Kaos vladanja, izkoriščanje zadnjih minut za plenjenje, kadrovanje v državna podjetja kažejo na to, da se vlada zaveda svoje šibkosti in skorajšnjega konca. Kadrovska sramota okoli nadzornega sveta SDH se je začela, ko je ministrica za finance Mateja Vraničar-Erman sporočila, da je za člana nadzornega sveta imenovala razupitega poslovneža Željka Puliča, direktorja kranjskega Iskratela in tesnega zaupnika Karla Erjavca. Več različnih virov iz poslovnega sveta nam je odkrito povedalo, da je Pulič eden najbolj spornih slovenskih poslovnežev. NPU naj bi med drugim preiskoval posle, kjer je bil zaznan pravmočan pečat Željka Puliča, med drugim s kosovskim IPKom, makedonsko družbo ONE, posle z nekdanjim Intersekom, kasneje preimenovanim v najdi.si. Kasneje pa je na dan prišla še informacija, da je poslanska skupina SMC, ki jo vodi Cerarjeva najtesnejša zaveznica Simona Kustec Lipicer, zavrnila Puliča in Franca Žmavca hkrati, domnevno iz procesnih razlogov. Na javni poziv za člane nadzornega sveta SDH je prispelo 17 prijav. Člane sicer na predlog vlade imenuje državni zbor, ki daje soglasje k celotnemu vladnemu predlogu in ga ne more spreminjati. Nadzorniki SDH so tako izvoljeni za 5 let z možnostjo enkratne ponovne izvolitve. V nadzornem svetu SDH pa morajo skladno z zakonom sedeti strokovnjaki za finance, korporativno upravljanje, upravljanje obveznosti in premoženja ter korporacijsko pravo. Najbolj etična vlada na svetu, ne? Tako smo imenovali, pa toliko težav pri kadrovanju več kot očitno gre samo in izključno še za politično kupčkanje neke strokovne reference, neke etične pravila, konkretno gospod Pulič v kazenskem postopku. Mi smo v tej oddaji v Hobotnici razkrivali njegove sporne podpisane pogodbe, anekse 20 milijonske z direktoratom za infrastrukturo. Bi rekli, psi lajajo, karvana gre naprej. Se mi zdi, da v preteklosti tako brutalnega političnega kadrovanja ni bilo, kot se zdaj dogaja pod to vlado. To je res zelo nenavadno. Jaz ozadja seveda ne poznam,
Ampak menim pa, da je vzrok za to, da so vzrok za to konflikte interesov med vladajočo elito. So posamezne stranke in posamezne frakcije v posameznih strankah hočejo nastaviti svoje ljudi na pomembne položaje, kot recimo v tem primeru SDH, to je za 5 let naprej, da pomislite, tam je koliko, 10-11 milijard je še torej, ocenjenega premoženja. To je torej, strahotna moč tega nadzornega sveta. Ne. In še enkrat, ravno mislim, da je to torej, eni strani razkoli in nasprotja v samih strankah in v njihovih frakcijah. Na drugi strani pa mogoče, ne, če bom rekel, se je psihološka analiza, mogoče jih je pa že malo strah. In se poskušajo na ta način etablirati, kjer se le da. Ne. Si zavarovati prihodnost po volitvah, recimo? Ja, recimo vsaj do neke mere zavarovati. Ne. Ne. Ali pa tudi, da se nečaki nekako postavljajo na svoje noge in je prišlo do konflikta med tako imenovanimi strici in nečaki, med staro gardo, kamor spada Kučan, Kocijančič, Zemljarič in novimi Jamnik, Kuntarič in Cerarjevi, Kešeljevič. Prav gotovo. To je druga generacija in še nikdar se ni zgodilo, da bi ne, recimo naslednja generacija mislilne delala enako kakor prejšnja in tukaj je pa zelo to zelo jasno vidno. Ne. Pa še zaradi krize so se korita nekoliko zmanjšala, manj je denarja na voljo, pujsi so pa debelejši. Ne? Ja, no, seveda kriza je naredila svoje in zdaj Slovenijo, zdaj kot vemo, po koncu drži samo izvoz in torej smo popolnoma gospodarsko odvisni od tega, kaj se dogaja v Evropi. In če bi se karkoli, torej kakorkoli poslabšalo, torej mislim gospodarske ali pa finančne razmere, potem jaz mislim, da bi imeli v Sloveniji zelo, zelo resen problem. Že sedaj nismo izkoristili svoje velike prednosti. V 90-ih smo imeli precejšno prednost, smo imeli štartno osnovo, bistveno boljšo kot balkanske države, kot vzhodne države, Češka, Slovaška, Poljska, baltske države. Vse nas v zadnjem času dohitevajo in celo prehitevajo. Češka, Poljska so že po bruto družbenem proizvodu tukaj kot Slovenija, baltske države nas dohitevajo. Konec koncev Srbija in Hrvaška kupuje slovenske podjetja namesto, da bi bilo obratno. Torej, mi imate res popolnoma prav. kar ste torej na zadnje rekli, da Hrvati in Srbi kupujejo, tisti hrvaški in srbski tajkuni, kupujejo naša podjetja, to je pa višek škandala. No. Ne. Če bi ga, recimo, če bi karkoli hoteli že prodati enem spodobnemu zahodnoevropskemu koncernu ali pa podjetju, to bi bilo v redu. Ne. Ne pa nazaj v Jugoslavijo in tukaj se, mislim, tudi vidi, izrazita orientacija vladajoče elite, ne, ki je na Balkan. To recimo, jaz sem to že pred časom, ne, tudi povedal sem, rekel, ne ta Mercator, takrat, ki je bil še Janković in ki je bilo to, ne vem kaj, najboljši sosed, pa tako naprej. Sem rekel, zakaj pa Mercator ne odpre eno trgovino v Avstriji? Ne. Odprl jih je pa na Balkanu toliko, da je naredil koliko? 600 ali 700 milijonov dolga. In to je šlo vse maloro. Ampak ne. To ne gre, zaradi različnih razlogov niso sposobni konkurirati. Torej, marsikdo od te tranzicijske elite ni sposoben konkurirati na prostem trgu na Zahodu. Zato, o čemer so govorila prej, če moraš veliko svetovalcev plačevati, nisi konkurenčen, imaš previsoke stroške in to je torej vsekakor tudi eden izmed razlogov. Drugi razlog pa je, zdaj vsak ga recimo razlaga po svoje, jaz imam pa tudi eno svojo
finančno, ekonomsko razlago, to so pa davčne oaze. Mi smo v preteklih 10 letih slišali ocene od 10 do 15, do 20, do 25, nekdo je celo rekel 40 milijard. Zdaj, mogoče, torej jaz ne vem, ampak recimo, dobro, pa rečemo, da jih je malo manj kot 40, ampak več, veliko več, kot pa 20. Zdaj pa, če pomislite, ne, za nazaj, to pomeni, da so vsa ta leta od osamosvojitve, je vsako leto šlo vsaj 10% državnega, torej velikosti državnega proračuna, 10%, je šlo ven. To je pa tako, kakor je bilo za časa tlačanov. Tam so tudi tlačani plačevali desetino. In jaz resno mislim, da je to pravilna razlaga, zakaj smo sedaj, tako kot ste bi rekli, za Češko, za Slovaško, za Poljsko in tako naprej. Zato, ker tam prav gotovo so bile tudi kakšne nepravilnosti, ampak take pa ne. Pa pri nas še kar trajajo. Kam je po vaši oceni, kam je pa ta denar zginil? Jaz tako, če smo malo, rečemo, odpustimo jim, da so to naredili, ampak če bi ta denar vrnali, pa ustvarili podjetja, delovna mesta, ki bi bila uspešna, bi to bilo. To zgleda, so Hrvati naredili, pa Srbi, ne? Se pravi, so ta denar te tajkuni obdržali doma in delajo naprej. Pri nas je pa izpuhtel iz NLB-ja, iz Vegrad, SCT, ta silna Primorje, so milijarde in milijarde zgile, ki jih ni v Sloveniji. Ne, v Sloveniji jih ni, so nekaj, od tega je, sem prepričan, še v davčnih oazah. Menim, da je vsekakor finančna kriza te imetnike davčnih oaz zelo, zelo prizadela. Torej, seveda, mi dva ne veva, kako so imeli naložena svoje finančna sredstva, prav gotovo pa so zgubili zelo veliko. Mislim, da je to nekakšno življenjsko zavarovanje za bivše komuniste. In kljub napovedim, ne, ki sem jih slišal v preteklih letih, ta denar pravzaprav ne prehaja nazaj. Nikjer ga ne vidimo. Ne. Res pa je, da bi ga zelo težko nekdo nazaj pripeljal. Ne. Ne. Seveda zaradi teh bančnih, to sem ne predpisal, kjer mora biti vsaka transakcija, ne, čez koliko 10.000 evrov ali nekaj tacega, ne, mora biti evidentirana in razumljena, odkot, zakaj in kako in tako naprej. Pa še nekaj, ne, ohranjanje oblasti ali pa da imaš na oblasti vedno nove obraze, to tudi stane. Ne? Ta mreža je velika, te ljudi je treba financirati in verjetno se tudi tukaj porabi denar. Zato tudi taka želja. Sej, če smo realni človek, ko ima 10 milijonov evrov, vse kaj pa še rabi? Rabi milijardo, ima dovolj. Rabi ja, verjetno seveda. Za ohranjanje te pozicije, te moči, tega vpliva. Se to stane, ne? To prav gotovo. Ne? Čeprav, kot sva ugotovila, je nezakonit pritok denarja v Slovenijo zdaj ja. Zelo otežen. Lahko pa seveda se porablja v tujini iz ene davčne oaze v drugo za različne potrebe. To pa na vsak način. Ali pa skozi različne sklade, ki kupujejo sedaj, ne vem, Pop TV, mediji so zelo pomembni, NKBM, Apollo se velikrat omenja kot neko parkirišče za ta denar. Mediji so ena od ključnih stvari, da lahko to počneš še naprej, poleg recimo temu represivnih organov sodstva, da te ne preganjajo, ko ukradeš. Ne? Ja, to je res. To je res. Z mediji pa imamo v Sloveniji problem. Mislim, da še najbolje je bilo takoj po osamosvojitvi v moji oceni. Takrat je bil torej Delo, je bilo tudi recimo, no, poleg nekaterih starih komunističnih torej, novinarjev tam, ne, je bil Dobršek, ki je bil glavni urednik in je v času osamosvojitve
mislim, da je bil zelo spodobno peljal delo. In tudi televizija je bila za osamosvojitev zelo v redu. Potem je bila pa, seveda so pa ti, torej, bivši komunisti naredili prevzem. Zdaj pa kje pa smo pa danes, ne? Delo je v lasti Foruma 21, praktično. Ne? Ja, dnevnik tudi, ja, večer tudi. Tudi, ne. Televizija pa je popolnoma pod vplivom sedanje vladajoče elite. Ne? Zanimivo, da je televizija vedno pod vplivom, rečemo tem, starih sil, sedaj so pod vladajočimi, če se zamenja oblast, so pa opozicijski. Ne glede na to, da bi bilo logično drugače. Ne? Ja, seveda. Zdaj nacionalna televizija je seveda en svoj problem. Jaz sem bil tam 4 leta v programskem svetu, ne, in jaz moram reči, da je tam, da so na televiziji tudi zelo dobri novinari. Ne pridejo pa do izraza, zato ker je bilo vodstvo vedno pod političnim vplivom. Ne. In takrat, ko je, mislim, da je bilo za časa, točno se ne spominjam, letnice, ampak kakorkoli, govore je bilo o tem, da bo finančna podpora nacionalni televiziji, da bo nekoliko manjša. Ne? To je Janševa vlada je nekoliko zmanjšala prispevek. Ja? No, seveda. No, ampak zdaj, v tem smo tam govorili, ne, smo rekli, ja, kaj pa, če bo treba koga odpustiti. Nekateri so nam rekli, jo brez dvoma, ampak odpustili bomo vaše. To je bil odgovor. Ne? No in to, ja. To pove veliko, ja, o strukturi, vse, ki vodi ta bastodon. Mislim pa, da nekateri novinari tam delajo veliko, nekateri so dobri. Jih je pa kar neki, ki ne delajo zelo veliko. Uredniki so pa ta pravi, naši, ne? Ja, tukaj pa ni kaj dost izbire, ne. Deva si pogledati prispevek o pismu, dopisu velenjskega župana Kontiča, ki pa že nakazuje na resne težave znotraj koalicije. Župan mestne občine Velenje, ki je tudi predsednik SD Velenje, Bojan Kontič, je predsedniku SD Dejanu Židanu pisal pismo, v katerem grozi, da bo stranko zapustil, če mu ne bodo ugodili. Jabolko spora je načrtovan migrantski center v nekdanjem Vegradovem samskem domu v Stari vasi. Krajani so se tem načrtom odločno uprli, župan pa vztraja pri svojem. Na mestnem svetu so sprejeli sklep, da migrantski center v občini Velenje bo, ljudi, ki so stali zunaj, da bi povedali svoje mnenje, pa ni spustil v stavbo občine. Soočili smo se z izredno angažirano negativno kampanjo, je Kontič zapisal v pismu Dejanu Židanu in nadaljeval, katere glavna akterja sta civilni inicijativi pod vodstvom lokalnih odborov SDS in SLS ter krajanov Stare vasi. Kontič nadalje opisuje, kako so krajani zahtevali referendum, kar se njemu zdi nerazumno, zato je zahtevo zavrnil. Krajani so se pritožili na sodišče in sodišče je župana pozvalo k ponovni presoji. Zato je župan tako v pismu Ministrstvo za notranje zadeve pozval, naj ne podpiše pogodbe z novim lastnikom stavbe nekdanjega samskega doma, dokler spor na sodišču ne bo končan. Mojega predloga na ministrstvu niso upoštevali, piše Kontič in nadaljuje. Tega ne morem drugače razumeti kot tako, da gre za nespoštovanje dogovorov in zlorabo zaupanja. Kakšni so bili dogovori med mestno občino in notranjim ministrstvom, ne vemo. Vemo pa, da je, ko se je brez vednosti krajanov dogovarjal o namestitvi migrantov, župan delal račune brez krčmarja in prav tako ministrstvo. Kaj je v ozadju dogovorov? Najverjetneje tudi finančne koristi nekoga, tako kot v Škofijah. Zakaj se ministrstvo za notranje zadeve ne ozira na odločitev sodišča? V zadnjem delu pisma župan Bojan Kontič prosi predsednika Židana, da kot podpredsednik vlade poskrbi, da bo ministrstvo dogovor, ki ga je očitno neuradno sklenilo z občino Velenje, spoštovalo.
Če tega ne moremo doseči, nadaljuje v pismu Kontič, potem kot dolgoletni član socialdemokratov ne vidim smisla sodelovanja v koaliciji. Čisto na koncu pa zelo pomenljivo, če znotraj koalicije kršimo dogovore, si seveda ne moremo zaupati, ne moremo sodelovati in ne moremo uspešno delati ter ne moremo ponuditi rešitev. Zadnjim stavkom pa je župan Bojan Kontič povedal vse. V koaliciji prihaja do resnih trenj, tudi znotraj samih strank. Vlada se oprijema zadnjih bilk, s katerimi lahko zasluži oziroma poskrbi za posameznike, pa če tudi na račun svojih strankarskih kolegov. Plenjenje prihaja do viška. Gospod Plenc, nekako se ponavlja zgodba leta 2011. Ne, ko se začnejo taka pisma, ko se začnejo prepiri znotraj koalicije, je znak, da vlada panika. Mislim, da imate prav, ja. So že omenila nekoliko prej, da v koaliciji med različnimi strankami in med frakcijami v strankami obstojajo resni spori in to je ena izmed jasnih manifestacij tega. Gospod Kontič pripada tako imenovanem močnemu šaleškemu lobiju znotraj SD-ja, ki vemo, da je pomembno vlogo odigral pri T6 in pri tisti ponikalnici denarja. Imamo tudi veliko informacij, da je znotraj, ne samo znotraj koalicije, ampak tudi znotraj SD-ja, da so velika trenja, poslanec Weber igra svojo igro, mladi pritiskajo. To je to napoved predčasnih volitev? Ja, lahko bi se to tudi tako interpretiralo. Ne? Je pa seveda je vprašanje, kako bo recimo Cerar, potem pa tudi kako bo Forum 21 ocenil situacijo. Ne? Kdaj bi bilo najbolje za njih imeti predčasne volitve in takrat pa bodo. Ne? Ker drugače sej, to je, vsi vemo, da je na parlamentu, razglasi razpad vlade in predčasne volitve. In sam sebe v bistvu razpusti, ne? Ja, seveda. Na nek način. Ja. Pa ni še pripravljenih novih obrazov na anketah voli, vodi SDS, trenutek ni, ampak gotovo to nakazuje, da se dogaja, da se pripravlja nov obraz. Omenili ste župana Jankoviča, ne? Njega naenkrat mediji forsirajo, izjavlja, da bo šel na volitve spet in tako naprej. Človek, ki je v ne vem koliko kazenskih postopkih, ki je bil vse prej kot uspešen v Merkatorju, ne? Ampak očitno je ocena, da bodo ljudi zopet naplahtali. Ja, to je zdaj spet še eno zelo dobro vprašanje. Ne? Seveda, človek ne more napovedati prihodnosti in kaj bo. Ampak prav gotovo pa drži to, kar ste pravkar dejali, da se išče nov obraz. Dvomim, da bi Cerarja hoteli še enkrat postaviti. Ne. Zdaj, ali pa mogli, ne? Ljudje ali so pa ga mogli, prebrali. Ja. Zdaj, je bilo že toliko teh novih obrazov, ne? Torej, od Jankoviča do Bratuškove, do Cerarjeve in to. Tik pred volitvami se ostani nova stranka, nov obraz in stranka dobi na volitvah. Ne? Pa še šefa opozicije zapreš, mimo ja, krene. Ja, no, seveda to pomaga. Ne? Ja. Ja, to zelo pomaga. Tako da, torej jaz skoraj torej dvomim, da bi Forum 21 še enkrat hotel ponoviti ta scenarij. Ja, obstaja ena teorija. Ne? Do zdaj so igrali na to, da ustanovijo stranko na nekem nepolitiku ali pa uspešnežemu pravniku in dobijo na volitvah. Sedaj izgleda, da igrajo na to, da bi imeli več strank, pomembno je, da imajo 46. Ne? Ker očitno, da prevladuje ocena, da tokrat bo SDS težko premagati relativno. Treba je dobiti absolutno večino v državnem zboru in potem je tako vse in kdo je relativni zmagovalec. Spet mislim, da imate prav. Ja. To bi bil zelo verjeten scenarij. Ja. Razpršiti glasove in prepričati ljudi.
Zelo očitno je, da to ni programska koalicija, da je to neka interesna skupnost, kjer vsi zadovoljujejo svoje interese. To se je pokazalo tudi pri tako imenovani zdravstveni reformi, ki je res nujno potrebna, pa je vse prej kot reforma. Poglejva si prispevek, pa bo potem še to pokomentirala. Koalicijski partneri so se dogovorili, da bodo podprli tako imenovano zdravstveno reformo, kljub temu, da ne gre za reformo, ampak za spremembe, ki razen uvedbe novih davkov ne prinaša nujnih sprememb. Koalicija je vse bolj razklana in predčasne volitve so vse bolj verjetne. Predlagane spremembe zakonov pa so zgolj prozoren populizem, ki igra na karto razbremenjevanja revnih in dodatnega obdavčevanja srednjega sloja, ki po zaslugi levičarskih vlad izginja. Kaj v ključnih točkah prinaša nova zakonodaja? Ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, povišanje prispevne stopnje obveznega zdravstvenega zavarovanja, bolniško nadomestilo bo omejeno na eno leto oziroma na 18 mesecev v dveh letih, omejena višina bolniške, najvišja možna bolniška bo 2,5-kratnik povprečne bruto plače, kar je zdaj 3919 evrov. Posebna stopnja za upokojence se bo povečala na 6,56%, plačeval jo bo proračun. Državni proračun bo do leta 2022 za zdravstvo dal okoli 250 milijonov evrov več kot zdaj, kar pomeni, da bo iz državnega proračuna namesto sedanjih 3% v zdravstvo prišlo 7% denarja. Najdaljši dopustni čas čakanja v čakalnici do 30 minut in napotnica hitro, ki zagotavlja pacientu na papirju pravico obiskati zdravnika v 14 dneh. Če povzamemo, gre zgolj za prekladanje denarja iz kupa na kup in dodatno obremenjevanje proračuna. Realnih problemov zdravstva, kot je korupcija in organizacija zdravstva, se pa ministrica sploh ne loteva. Več kot očitno si ministrica le kupuje čas. Ni predstavila nobenih izračunov, na katerih te spremembe temelijo. Zagotovo te spremembe ne bodo razen zmede prinesle nič, koalicija se je očitno odločila, da bodo zakone sprejeli, kljub temu, da gre za zmazek, ki ne rešuje nobenega problema v zdravstvu. To potrjuje tudi podatek, da je ministrica angažirala nekdanjega ministra Dušana Kebra, ki so ga predlagali socialdemokrati. Po zadnjih nastopih v javnosti je njegova vloga zgolj prodajati socialistične floskule javnosti, saj ministrici nihče več nič ne verjame. Zdravstvo je pa res resen problem v Sloveniji. Čakalne 400 tisoč ljudi čaka na prvi pregled, dobesedno umirajo čakajoč, korupcija je v razmahu, 3 leta je že ta vlada, obljublja se reforma. To, kar so se včeraj dogovorili koalicijski partnerji, se pravi, da bodo sprejeli nek kompromis, ki ne rešuje, kot je v prispevku rečeno, enega realnega problema v zdravstvu, po drugi strani pa populistično napovedujejo, revni bodo plačevali manj, bogati bodo več. To so zgolj PR poteze, ne? Jaz mislim, da imate prav, da to ta zdravstvena reforma sploh ne zadeva bistvenega problema, ki ga imamo v Sloveniji. In to je omejevanje koncesij in privatnega zdravstva. Jaz razumem, je to popolnoma zamrzneno in imamo situacijo tako, kot v prejšnjem režimu. Vsi, vladajoča elita, računa samo na državno javno zdravstvo. Morali bi pa imeti kombinacijo obojega, seveda tudi jasno se. Ne, se imajo, vse države imajo zdravstveno zavarovanje. Ampak opcija koncesije privatnikom in tako, da so tudi ni oni, čeprav zdravniki recimo vsaj mlajši, ne, prav lahko tudi so voljni delati več kot kakor 8 ur, to se pravi, da je koncesije so upravičene, o tem je bilo že zelo veliko govora. Ne. Ampak tega vprašanja pa ta vlada ne rešuje. Drugi, denar je seveda je problem, tako in tako drugo, recimo drugi problem,
Je pa to, da je v Sloveniji premalo zdravnikov. In torej, tudi so tujci, ne, prihajajo, ki so dobri ali pa niso dobri ali pa kakorkoli že. In nihče ni pogledal nazaj, kdo je, sicer to nam zdaj ne koristi, ne, ampak kdo je bil tisti, ne, minister ali pa več ministrov, ki so zavirali razvoj in usposabljanje in torej izobrazbo Slovencev in Slovenk v zdravstvu. Ja, ampak tudi organizacija je katastrofalna, verjetno bi se bistveno več dalo narediti za dobro organizacijo. To dokazujejo zasebniki. Ne? Tam praktično ni čakalnih vrst. Medtem ko pa klinični center, ki ga vodi nekdanji Čevljar, če sem malo nesramen, pa je v lanskem letu ustvaril 25 milijonov evrov izgube na kar nekaj podlage. To se zasebniku ne bi zgodilo. Torej, prav gotovo ne. Omenili ste že korupcijo pri nabavi teh medicinskih pripomočkov in torej različnih zadev, ki jih zdravniki uporabljajo tudi v kardiologiji in tako naprej. Ne. To je, torej, kaj takega bi človek, torej, se sploh ni bilo predstavljivo, dokler ni ta afera izbruhnila na dan. Organizacija pa, jaz tukaj sicer dej to ne poznam, ne morem kaj dosti povedati. Primer pa je pa tega dr. Kende, ne, ker je pravil, da sploh ali je bil tam ali ni bil tam kot predstojnik. Enkrat je bila, ne bi bila napisana ena torej, analiza tega, potem je bila to zavrnjena, pa druga napisana, pa in tako naprej. Ampak on je prvorazredni, on je bil na procesi na magistratu in je zaščiten. Ne? Ja, vem, podpira Jankoviča. Ja. In to z enega recimo zdravnika, ki ima tako pozicijo kot Kronce, vse to se nas podobi. Smo družba prvorazrednih in drugorazrednih? Ja, to pa jaz mislim, no, vsekakor. Jaz sem večkrat in to v vseh teh preteklih letih imel priliko pogovora z ljudmi, ki so jasno izrazili, da se bojijo javno izpostaviti. Ne samo zaradi njih samih, ampak tudi zaradi njihovih otrok. Prav strah jih je bilo. Namreč ne, da bi jih zdaj zaprli, ampak da otroci ne bodo dobili službe. Ali pa da bi bodo njih vrgli službe ven. Ali pa da ne bodo karkoli že, ne. In potem demokracija ne deluje, ne. Potem ja, 75% ljudi na zadnjih volitev voli stranke, ki zagovarjajo dvig davkov. Ja, demokracija ne deluje in dobro vprašanje ne, je, kaj bi bilo potrebno narediti, da bi. Ne? Ja. Slovenci smo potrpežljivi, mogoče nas morajo res še malo bolj stisniti, da bomo rekli, dovolj je bilo. A veste, slovenska psiha je pa nekaj čist posebnega. Ne? Jaz sem dolgo živel v Ameriki in to je popolnoma diametralno nasprotje. Ne? Slovenci so na individualni ravni, ravno tako delavni, marljivi, Slovenec rije, kople, dela, apsolutno, ne, ni lenuh kot recimo. Ne? Ampak te samozavesti, pa to ni dober izraz, te občutka, da je človek sam odgovoren za vsa svoje dejanja, recimo, ne, ki je v Ameriki zelo prominenten. Tega pa v Sloveniji sploh ni. Ne. Nekdo drug mora za nas poskrbeti. Država. Mir je država. Pravijo, ja. Ja. In zato socialisti ja. Zmagujejo. Ja, zato imamo pa prav psihološki problem, ker to ne gre. Ne. Namreč, to, če bi imeli ne vem kakšno idealno državo, Indija, Koromandija, ne more poskrbeti za vsakega državljana tako, kot bi on sam hotel. To se pravi, ne, je le na mestu je individualizem po torej ameriškem vzoru, ne, kjer je, kot pravijo, vse mogoče, no, to recimo, ja, vse je, samo to ne uspe vsakmu, seveda, ne, ampak vseeno,
tam si, tam je človek odgovoren za svoje dejanja in svojimi dejanji tudi lahko nekaj doseže. To je pomembno. Se pravi, obstaja perspektiva, obstaja možnost. Če se vrnemo na zdravstvo, reformo na hitro, ministra, nekdanjega ministra Kebra iz SD so dodali ministrici kot svetovalca in sedaj naenkrat se bo reforma sprejeta v osnovi, pa vsaj iz vidika PR-a ali pa tega, kar delajo, gre za eno sporočilo. Ne? Zdaj so revni ali pa tisti z najnižjimi plačami plačevali 27-28 evrov za dodatno zavarovanje, sedaj bodo samo 20. Po drugi strani bojo pa tisti, ki nekoliko več zaslužijo, pa to je daleč od tega, da bi bili bogati. Ne? Mimogrede, tukaj imamo v Sloveniji veliko težavo, kaj je bogat. Pa do 75 evrov bodo bistveno bolj obremenjeni. In to se spet, o tem smo rekla, ta socializem se prodaja, revnim bomo znižali za 8 evrov. Ne? Pa to se prodaja kot nek uspeh. Ne? Ja, točno to. Predlagam, da si za konec pogledava še naslednjo potencialno veliko ponikalnico denarja po vzoru T6, to je pa gradnjo drugega tira, ki je že sedaj se ve zelo problematična in nas bo gotovo ogromno stala. Vlada Mira Cerarja se je odločila, da bo svoj predlog za izgradnjo drugega tira poslala v državni zbor in to kar po nujnem postopku. Zakaj se tako pomemben in tako drag projekt skuša čimprej poriniti skozi parlament, ve samo vlada. Takšno obnašanje je popolnoma neodgovorno, sploh glede na to, da gre za javni denar. Najprej so vladajoči govorili o 2 milijardah, na to o 1,5 milijarde. Sedaj pa je minister za infrastrukturo Peter Gašperšič v javnosti dejal, da bo projekt stal manj kot 1 milijardo evrov. Glede na milijardno pocenitev v roku nekaj mesecev je jasno, da Gašperšič govori na pamet in zavaja javnost, saj je glede na trenutno stanje projekta sploh nemogoče oceniti njegovo vrednost. Na to so opozorili tudi strokovnjaki iz skupine doktorja Duhovnika, ki že dlje časa opozarja na napake in laži v postopku vladnega predloga drugega tira. Strokovna skupina je ugotovila, da je vlada pri vodenju in pripravi projekta za železniško povezavo drugi tir med Koprom in Divačo ravnala popolnoma nepregledno, v škodo Republiki Sloveniji in nasprotju z veljavnimi predpisi o pripravi javnih investicij in odločanju o njih, kar omogoča poleg kršitev predpisov in neustreznega odločanja tudi koruptivna ravnanja vpletenih. Vlada je predlagala sprejem zakona o financiranju drugega tira, ki je inženirsko nedodelan in zato premalo opredeljen. V strokovni skupini trdijo, da je vrednost investicije nedoločena. Predvideni viri financiranja v času življenjske dobe bremenijo pretežno slovenske davkoplačevalce, koristi pa imajo sosednje zaledne države. Predlog zakona tudi ne opredeljuje ciljev in bodočih kapacitet, ki naj bi bile dosežene s projektom. Rok izgradnje ni določen. Predloženi projekt je tehnično, logistično in časovno glede bodočih kapacitet nedodelan, pomankljiv v detajlih, zato je vsakakršno ocenjevanje vrednosti nestrokovno in zato za javnost nepregledno. Amatersko zmanjševanje strokovno določene investicijske vrednosti na podlagi nedodelanih projektov pa je samo dokaz več, da se javnost zavaja z namenom sprejemanja škodljivih odločitev. Predloženi vladni projekt drugi tir, projekt 20 km, je časovno popolnoma v neskladju z rastjo prometa v Luki Koper. Projekt sploh ne zagotavlja povečanih transportnih kapacitet 5. koridorja, kakor bi pričakovali pri strateškem načrtovanju. Cilj projekta je, da se zgradi čim hitreje, da je čim cenejši in da je zgrajen skladno s standardi in osnovnimi naravovarstvenimi smernicami. Strokovna skupina je mnenja, da moramo ekonomsko upravičene investicije graditi tako, da ne bomo delali nepotrebne škode v okolju, naravi in predvsem, da bomo povečali kakovost življenja ljudi, živali in vegetacije ob obstoječi progi. Projekt drugi tir nima pripravljene ustrezne dokumentacije, kakovostnih predračunov, popisa del in programov dela, kar bi edino omogočilo oddajo dela po zakonitih postopkih in gospodarno ter nekoruptivno izvajanje. Vprašanje projekta drugi tir je za vse Slovence pomembno, ker to ni vprašanje ene vlade ali enega ministra. Razlika med predlogi in vladnim projektom je v tem, da se odločamo ali zgraditi v 3 letih dvotirno progo za 800 milijonov evrov ali pa v 15 letih za 2,5 milijarde, kar predlaga vlada.
Na koncu postaja vse bolj jasno, da omrežjem močno primankuje sredstev, s katerimi vzdržujejo svoj aparat. Drugi tir ni tako nič drugega kot velik napajalnik vseh sestradanih omrežij in lobistov. Njihovo senčno oblast pa bomo tudi tokrat prisiljeni financirati davkoplačevalci, ukolikor se nekaj drastično ne spremeni. Ali se nam obeta še ena avtocestna zgodba, še en Teš, se pravi še ena kraja davkoplačevalskega denarja pri tem projektu? Ja, veste, to, za to pa res obstoja velika nevarnost. Ne. Slovenija ima, kot vsi imamo, izreden geografski položaj. To so vedeli že stari Rimljani. To je vedel tudi Napoleon. To je edin prehod iz zahodnega dela Evrope na vzhod pod Alpami. No, o tem je bilo veliko govora od zelo razumnih ljudi, zato, da bi mi, Slovenci, lahko ta svoj geostrateški položaj tudi ne samo realizirali, ampak da bi imeli od tega torej, koristi. Ja, seveda. Zdaj, po moji oceni, vse je šlo narobe od vsemu svite naprej. Avtoceste smo seveda potrebovali, v redu, ampak ne. Cel avtocestni projekt je stal približno več kot trikrat več, kakor je bil v začetku ocenjen in torej označen. Jaz se tega še spominjam, ker sem se takrat v okviru civilne družbe smo se torej jezili nad tom, tudi nad trasami in tako naprej. Zdaj, dobro, avtoceste so naredili za trikrat več denarja, kot bi bilo recimo potrebno. Rezultat pa je, da ni bilo ničesar narejeno na železniški strukturi. In zdaj imamo na 10.000 tovornjakov, ko vozijo po avtocestah, jih zelo uničujejo, kot vemo. Ne? Z železniškim prometom smo pa tam, ker smo bili za cesarja Franca Jožefa, čist nič boljšni. Ne? Vlak iz Radovljice do Ljubljane vozi uro in 10 minut. Ja, no. Za božjo voljo, vendar ne. Ja, ja, ja. Ja, kot očitno se pa zelo mudi, kar naenkrat. Ja. In gre spet za to, da se bo podražil enkrat, dvakrat, trikrat, kolikor bodo pač lahko. Tukaj, torej, kakor je bilo razvidno iz prispevka, sploh enih torej boljših ali pa bolj natančnih finančnih ocen ni. Seveda, ne, mi bi že potrebovali za res učinkovito železniško povezavo od morja, to se pravi od Kopra, potem pa naprej proti Avstriji in Mađarski in Poljski in tako naprej. To ni vprašanje. Ne, ne. Tudi drugi. Vprašanje je za kakšno ceno? Ja, seveda vprašanje je za kakšno ceno. Vprašanje je, zakaj to, zakaj šele zdaj. Zdaj, ampak zdaj pa na vrat na nos. Zdaj pa če smo čakali 25 let, bi lahko še kako leto, da bi res temeljito načrtovali. Torej, vsekakor bi bil pri tem potreben zelo resen premislek. Ne? In tako, kot ste videli, vzpostavljanje nadzornih inštitucij, da ne bomo imeli tukaj anekse na anekse in na anekse in da ne bo cena zrasla, tako, kakor je pri avtocestnem križu. Magister Plenc, hvala za te komentarje. Za konec, dali ste skos od komunističnega režima do spoznali ste ameriško svobodo do osamosvojitve. Danes ste tukaj. Kakšna je vaša napoved? Ste lahko optimistični? Ali obstaja upanje, da Slovenija krene naprej, da nekako uresničimo tisto, kar smo želeli leta 91, ko smo se osamosvojili, ali bomo samo še tonili na vzdol? Veste, upanje vedno obstaja, ampak kot smo že prej dejala, mislim, da je slovenski karakter in slovenska psiha, da bo mogoče še malo časa trajalo, predno bo taka, kot je v zahodni
Evropi ali pa v Ameriki. Ne. Vse vidimo rezultate vseh prejšnjih volitev. Kar k čemu seveda pripomore tudi volilni sistem. To, kar imamo mi, je katastrofa. Mi bi morali imeti tak volilni sistem, kot ga imajo v Nemčiji. To je večinski dvokrožni, da ne bova več o tem govorila. Ne. In kot vemo, je bil na referendumu sprejet pred leti. Večinski sistem pa ga je potem parlament z Forum 21, odnosno to, ne, takrat ga meneš sploh še Forum 21 ni bilo, ampak bili so pa ljudje. Strici. Ja, so ga izničili. No, vse, ko ste še morda to, da se vrneva kratko na drugi tir, ne, da gre za res nujen projekt Foruma 21, govori tudi o tem, da je sam stric Milan Kučan sklical sestanek foruma in dal jasno vedeti, da je to nujen projekt. Da je to strateški projekt za Slovenijo, ko on to reče, potem se mora zgoditi. Torej, človek ostane tukaj brez besed. Ne. Kaj ima Forum 21 zdaj z... In Milan Kučan, ki pravi, da je zgolj navaden penzionist. Ja. Hvala lepa za ta pogovor. Prosim. Drage gledalke, dragi gledalci, vam pa hvala za pozornost. Vidimo se naslednjo sredo ob isti uri. Lahko noč.